gledala, včeraj si prišel še ti pobi mali, ali ko so sveti tri kralje, ali kaj že. Kera je to bilo včeraj, ali prečerajšnjim, pa mi pa kracajo gr po vratah, ti si pa je treb se nekla pobi, lega, si ti kaj pogledal malo okolo, pa ja, veš, kaj se dogaja, pa nimam odnarja. Sem obrnala to še okolo, sem rekla, pa me je dušo, že nimam kaj zadati te, pa pa pojdi netr, pa le en kos štrudna ti dala, bo, pa tek na istem bomo, se pa tek en štrudl že v trgovini 2 evra stane, ja, hotla sem to do konca povejo, še ero, težitna. Iz Ljubljanske studija 136, to so vesti na vesti. Hvala! Prosim, priče keda. Izrael se je odločil, da bo vsak dan med 12 pa 15 uro, to je med 12 pa 3 prenehal z obstreljevanjem območja Gaze in s tem omogočil dostavo humanitarne pomoči tamkajšnjim prebivalcem. Prekinitve ognja pa niso občutili predstavniki Rdečega križa, ki so jih pri pobiranju trupel na območju severne Gaze obstreljevali izraelski vojaki. Čuješ ti? Ja. Kera se pa te še to začelo dogajati, na? Z novim letom. Zakaj pa te v Gošu niso zlaufali? Ker nimajo Goše v Gazi. Kak pa te to, meni je babica prejela, da toto pa se je zgodilo prvi pa drugi svetovni vojni, tak pa da so pa v Gošu kam odšli, pa so da imajo Goša, ni Goša je pa ja povsod, po svetu, na. Ni Goše. Kaka država pa te je to, da nimajo Goše? Ja, taka, te berno. Ne zastopim. Denis je v prvi polnoletni oddaji gostil predsednika komisije za preprečevanje korupcije bivšega kriminalista in nogometnega sodnika. Nogomet, fuzbal je špilil tudi, ali ka? Ne, sodu. Dragu Kosja, pa se če ga je sodu, pa tek špilil ga tudi, če je sod vzel osebo na ledeno igrišče, ki je spregovoril o znanju slovenskih policistov. A slovenski policisti tudi znajo neki? Ja. Tis pa je treba, v kakem svetu mi živimo, ej. Naši policisti in kriminalisti so zelo izobraženi ljudje. Jaz tem, zakaj sem kar naprej očital, da so oski, da so nekateri pravi fah idioti, gre za zelo sposobne, izobražene ljudi, ki si, ko prenehajo službo policiji, z lahkoto najdu posel kjerkoli drugje in za dosti manj truda zaslužijo dosti več denarja. To je tudi jedno razlogo, zakaj ima policija toliko problema s kadri. Kar se mene tiče, je pa stvar enostavna. Če bi mene pustili, bi bil še vedno v policiji, še vedno bi bil kriminalist, ker pa me je politika na silo vrgla iz policije, sem se seveda moral najti druge zadolžitve, druge posle in sem se našel v borbi proti korupciji, ki v bistvu je nek zelo blizu temu, kar sem počel prej. V pogodbi ti piše, da moraš imeti 10 šalcev. Kake pa imaš, ti jo ne imelaš te šalce, če nem kofeta natr imela, da mi kofej natr nalina. To, medvedi. Kak je mava to zdaj veze s kofetom? Kaj pa te ne še ti ima dvima medvedama delam poker stars? Ej, a ni poker ono, ko z kartami neka delaš? Ja. Zdaj pa te ima medvede, zdaj štole s poker stars so mi... Jaz neče ne zastopim več. Dotaknala sta se pa tudi afere Patria, ki naj bi jo zorganiziral kos. Kdo se koga zdaj šla tutole, ha? Glejte, povedal vam tisto, kar sem že povedal novinarjem. Dejte. Če si kdo resno misli, da je Drago Kos stanju v zarotu plest avstrijsko policijo, finsko policijo, tožilstvo in sodstvo, finske novinarje, pa slovenske novinarje, pa slovenski urad za preprečevanje pranja denarja, potem je čist navadni idiot. Ker potem Drago Kos ne bi bil predsednik slovenske komisije za preprečevanje korupcije, bil kaj drugega. Mi smo se lahko z kolegi v drugih državah, najboljši prijatelji, ko prije do njihovega dela, se bodo oni držali strogo predpisov, strogo pravil, ki velja za njihovo delo. Čisto je relevantno, a sem njihov prijatelj ali ne. Oni bodo naredili svoje delo, tako kot ga morajo narediti. To je slovenska posebnost, da zato, ker mi poznamo nekatere ljudi, se potem pa vse po domače naredi. To je navadna kmečka miselnost, ki velja v majhnem kurniku, ki se mu nekateri pravijo Slovenija. Rezano cvetje državnega zbora, ko bomo lahko rekli tudi ikebane, je v lanskem letu odtegnalo 41.841 evrov proračunskega denarja. Zdaj pa reči ti, kaki smo mi, ha? Da tekle zapravljamo. Ampak podjetje, ki dobavlja cvetje v tej ceni, zaliva tudi vse rože v lasti države. Poslanci Jože Tanko SDS, Franc Žnidaršič Desus in Radovan Žerjav SLS so zavest povedali svoje mnenje o cvetju. Se jaz bi ga tudi lahja, če bi... imela kako mnenje. Da, jaz mislim, da kakšen aranžma v državnem zboru že mora biti, lahko je tudi svež. Državni zbor je pomembno stičišče, tudi mednarodne dejavnosti in vsekakor nam ni v interesu, da imamo neko zelo pusto stavbo. Sam imam rad cvetje in
je bilo te rože lepo videti. Vendar, glede na visoke stroške, ne bo nič hudega, če se ne kupujejo več. Odkrito povem, da na to nisem bil nikoli pozoren. Res je, da, to, da niti nisem dolgo v državnem zboru, pa tudi prej nisem kaj dosti hodil, tako da odkrito povem, da tega nisem opazil. Slovenija, Slovenija, Slovenija. Kultura. O kulturo nečem ali pa nekaj podobnega, se ne vem točno. Komentar dneva, Rogo Govednik. Ni malokrat, ko te kdo trikrat vpraša, kaj študiraš, kultur, in da temu ne bi bilo dovolj, je tukaj še obvezno pod vprašanje. Kaj boš delal s takšno izobrazbo? In osebek misli, da me spravi v zadrego. Ne odzovam se na nesubtilne klofute, ker mu tega nočem pokazati, a kasneje padam v globok razmislek o svoji prihodnosti. S kulturologijo. Ne traja dolgo, ko kulturolog kulturologinja ugotovita, da je študij sicer sila zanimiv in ti da vse, a hkrati tudi nič. In ker se zavedamo pomembnega postmodernega vprašanja, ki ga je plasiral tudi Žižek, kako biti nihče, smo nad vse ponosni. Nič ima namreč možnosti, da se razvije v vse. In to odlikuje kulturologa kulturologinjo. Kaj kulturologija je, odkriva tudi prvi dokumentarni film, ki je posvečen ravno njej, z naslovom A to je kulturologija? Posneli smo ga Uroš Lebar, Toni Poljanec, Irena Silič in jaz v posem neodvisni produkciji. Film bo kulturologu gotovo zakon, a zna biti zanimiv tudi nekulturologu. Že samo zato, ker se v njem zvrsti kar nekaj izjemno zanimivih intervjujev tvorcev študija kulturologije, kot so Aleš Debeljak, Mitja Vilkonja, Peter Stanković, Karman Šterk in še kdo. A ja, med njimi tudi Dimitri Rupel, hočeš ali nočeš. Pridi pogledat ta film danes ob 8. zvečer v predavalnico 7 na Fakulteti za družbene vede. Film dejansko mora biti predvajan ravno tam. Kultura, kulture, kulturi, kulturo s kulturologijo. Ej, čuješ, ko pa dela Dim Sirupci na to šetmo filmu, ha? Ja, on je... On, pa kar nisem, pa jaz zle... Ja, on je v staro. Mislim, on je skupi... On je... pa kar ne gori bedari, on pa kar resno. Nima nič kulturo, pa kulturologijo. Ja, sve vem, se ti pravim, da hočeš ili nečeš. On Dim je, si. Ja, on je skupi s Hribarjem takrat. Svašta. A veš, ko sem jaz bila mala, sem tudi imela dva taka medveda, sem pol sem enemu oke ven pobrala, pol pa bratu spojedo ono, kar je ostalo, bo ne vem, kam je zginil. Snoči se je v Rogovi dvorani izdihljajo zgodu večer, za kjer ga so celo Rogovci, a to so oni, ko imajo roge, jala? Rekli, da je mal bizarn. Bizarno je, mar si kaj našetem v svetu, ja. Andrej Nahtigal, sicer priznan, igralec ljubljanske drame, je v družbi prijateljev glasbeniku predstavil glasbeno-gledališki projekt o nastajanju Trampagos od Oveli Zvodnik, ki bo premierno uprizoritev doživel konc marca. Andrej je pripravil tudi dražbo enih artiklov iz njegove igralske dediščine, kjer je izkupiček bo šel za financiranje projekta v nastajanju. Už tako se to dela. Naj bi bilo za začetna zagonska sredstva. Ja, po kakšnem ključu pa si izbiral artikle za dražbo? Predvsem so to dali artikle naši prijatelji, prijatelji grupe Ars Ljubljana, umetniki, slikarji, kipari, igravci in tako dalje, muzikusi, homo ludens muzikus. Reči oprosti. Oprosti, preber. Fajn se čuje še to, dej še kaj na to povej. Danes bomo v studiju 141 v prvi letnošnji vdaji Švic mikrofona, a ni še to ona, ko je tole neki sedela vdaja? Ja, no. Neka, ja. Oprosti. Fajn, dvakrat zapored si se mi upravičil. Prvi letošnji vdaji Švic mikrofona bomo gostili 10-člansko zasedbo Soul Food INC. Snemanje se prične ob 20. Kdor ne pride, bo zamudil tole. Zdaj pa še vreme, ali?
sem se dan zbudila zjutraj ali pa sem pogledala on, pa je bilo vse belo, pa pridem on, pa gledam, nobenega hlajanja, pa nič ni bilo, pa pogledam, kršene jetrce, mi je pes zmrzno. Sem gledala, tam vse je bilo belo, sem vzela metlo, pa sem šla v kolo, pa sem ga dol pometala, sem rekla, klinc mogoče pa se odtajo, ga pa netar v bajtu nesla, posebej, če za ne dve uri je začela do z njega tečt, sem rekla, kršen duš to pa, tudi nizam kamor, sem pol ga pa nisem v skrinjo dala, zakaj pa tej bi ga v skrinjo dala, kak je pa imaš. Pol sem pa študirala, zakaj se pa ti vse luči dolgasno? Iz ljubljanskega studija 136. To so bile vesti na vesti. Sem kaj pa le narediš pol z mrzenim pesom, pa nič ni lajat začno, pa nič mačka se tam okolo šeta že celo jutro, a nič mi ni jasno, a veš ti?